Zdravo, tukaj je Valentin. Danes bom govoril o virusih, o evoluciji virusov in trenutno aktualnemu koronavirusu. Torej, naša medicina oziroma predvsem farmacija nas želi prepričati, da bacili, bakterije, virusi so nekaj, kar nas od zunaj napadajo brez kakršnega koli posebnega razloga. In da ko zbolimo, smo v bistvu neke vrste nemočne žrtve in potem nam farmacija ponuja tablete kot neke vrste orožje, za katerim se lahko uspešno borimo proti temu sovražnemu napadalcu. No, v resnici pa je tako, da v stvarstvu je vse v stanju zavedanja in vse teži k ustvarjanju ravnovesja. Še posebej v zadnjem obdobju je tako, da se vsi delčki stvarstva vse bolj prebujajo. Vsak delček stvarstva povečuje svoje zavedanje in svojo soodgovornost pri ustvarjanju in dopuščanju trenutnega stanja na svetu. In na enak način virusi prevzemajo vse bolj aktivno vlogo pri prebujanju tega stvarstva, pri prebujanju človeštva. Kaj to konkretno pomeni? Virusi ne napadajo kar vsakega človeka, ampak napadajo tiste ljudi, ki imajo v sebi določene škodljive miselne vzorce. Lahko poenostavljeno rečemo, da so egoistični, da se brigajo samo za sebe, da škodujejo drugim ljudem in drugim živim bitjem v tem stvarstvu. In vsakemu človeku je dana priložnost, da se skozi svoje življenjske dogodke, izkušnje nekaj nauči, da prepozna svojo egoističnost in da se popravi, da spremeni svoje miselne in vedenjske vzorce. Torej, naše telo nas podpira z bolečinami, poškodbami in boleznimi k temu, da prenehamo z brzenjem, z ponavljanjem škodljivih vedenjskih vzorcev in nam omogoči čas v stanju bolezni in počitka, da se nad sabo zamislimo in spremenimo. So pa seveda nekateri ljudje, ki pa sami sebi ne dajo te možnosti, da bi se spremenili, si rečejo, da so njihovi miselni in vedenjski vzorci pač premočni, kot pravijo, da navade so železna srajca, torej da je ta njihova železna srajca premočna, da bi jo premagali, in se zavestno oziroma podzavedno hote odločijo, da se v tem svojem življenju ne bodo spremenili in na ta način v bistvu se odločijo za neke vrste samomor. Virusi torej nam pomagajo pri temu, da se zavemo lastnih škodljivih miselnih vzorcev in napadajo ravno tiste ljudi, ki imajo takšne vzorce v sebi. In tisti ljudje, ki potem umrejo kot posledice teh virusnih okužb, so v bistvu z pomočjo virusov naredili neke vrste samomor. Pač vsakemu človeku je dano, da živi tukaj v čim bolj harmoničnem sobivanju. Tisti, ki pa želijo drugim škodovati,
Za take pa žal ne bo več možnosti, da tukaj živijo na tem fizičnem svetu, ker vsi skupaj se ga delimo in ne bo se več prenašalo ljudi, ki drugim škodujejo, ki povzročajo vojne, pomanjkanja in trpljenje na tem svetu. Torej, virusi so vse bolj aktivni, mutirajo, se prilagajajo, postajajo odporni na vse vrste cepiv, ki jih farmacija nam želi prodati kot orožje, ker cepiva niso absolutno nobena rešitev. Cepivo so v bistvu neke vrste malikovanje, so nekaj, kar ljudi ohranja v stanju smiljenja samemu sebi, v vlogah igranja žrtve, ampak na tem svetu res ni ljudi, ki bi lahko dejansko bili žrtve lastnih odločitev. Vsi moramo prevzeti polno odgovornost za svoje miselne in vedenjske vzorce in se pričeti izboljševati, da posledično ustvarimo na tem svetu takšne razmere, ki bodo najboljše za vse, da bomo lahko dejansko fizično živeli v miru, harmoniji, sožitju in izobilju. Kdor želi postati čim bolj aktiven pri preobražanju svojih lastnih miselnih vzorcev, taki ljudje me lahko kontaktirajo. Najdete me na spletu pod ime Valentin Rozman in tudi na Facebooku in lahko vam priporočim odlične spletne brezplačne tečaje, preko katerih se boste lahko naučili ozaveščanje in preobražanje svojih miselnih vzorcev. To počnem tudi jaz že vsaj 10 let z zelo velikim uspehom. Sem torej za vzgled, kako je možno doseči spremembe. Marsikaj sem si izboljšal, še marsikaj imam za spremeniti, ampak lahko vam zagotavljam, da je možno. Če imate voljo, potem lahko dosežete svojo notranjo spremembo. Hvala za posluh in nasvidenje.